Približno delite nazaj, sem se zjutraj zbudil, se pogledal v gledalo in si prvič rekel, evi. Občutek je bil fantastičen. Vsem sem hodil pogledati svoje novo ime. In v meni se je prekradil en občutek, ki ga prej nisem poznal. In sicer občutek, da sem jaz tisti, ki odločam o tem, kakšno osebo hočem biti in kakšno življenje si želim živeti. Pa bi vas prosil, da dvignete roke, če vam je ta občutek pozna. Ok, super. Zdaj pa dvignete roke tisti, ki je malo ujer, pa malo neprijetno v tem vprašanju. Odlično, super, ful hvala za iskrenost. Danes bom vam povedal, kako sem jaz prišel do tega. Začela sem s tem, da sem nastopil korak proti sebi, ampak hkrati korak stran od tega, kar je pričakovala družba, kar je pričakovala moja družina. Vedel sem, da bom na račun tega mogel veliko ljudem na različne načine dokazovati, da res čutim, kar čutim in da lahko odločam o svojem telesu in o svojem življenju. Bilo me je strah. Bilo me je strah odzivov, zavrnitve. Zdelo se mi je, da se bo življenje, ki sem ga poznal, sesulo vase. Ampak, ko sem se na drugi strani predstavljal, življenje v laži in zanikanju je bilo odločitev precej jasno. Odraščal sem na podeželju z mamo, očetom in dvema starejšima bratoma. Bil sem dobro preskrbljen. S poznavanjem teh informacij, pa tako približno poznavanjem tudi kulturnega konteksta, v katerem živimo, se v vaših glavah mogoče lahko ustvarila predstava o tem, kako sem bil socializiran. Ko sem bil star 3 leta, sem me vprašala na kakšnega fanta. V vrtcu smo se igrali družinico, pa zmer sem bil foter. Zaveklal, da sem dobil bejk, borna in kuhinjo, tako kot večina deklic mojih let. V otroštvu smo obsipani sporočili, to je za fante, to je za punce. Kar nas vse omejuje v izkušnjah in v doživljanju. Čustva imamo vsi, ampak samo nekateri od nas smo zgojeni tako, da se nam zdi, da jih ne smemo izraziti. Vsi smo že slišali nedolžne fraze, pa rabimo par močnih fantov, da odnesejo mize. Fantje ne jokajo. Grob je zato, ker si mu všeč. In te navidezne dolžne fraze iz otroštva se lahko v odraslosti prelevijo v občutke tesnobe, strahu pred izraženjem lastnih občutkov in na katerih primerih celo v agresijo. Moški in fantje s tem načinimo, da morajo biti vedno močni in da so na drugi strani deklice šibke. Načimo jih, da ne smeje izražati čustev, kot so nežnost, ljubezen, žalost, oziroma da jih lahko izraža samo prek popizditisa ali pa najrajš sploh ne. Rezultati? Po podatkih Svetovne zdravstvene organizacije se Slovenija uvršča med 7 držav z najmanjšim deležem moških, ki v zadnjem letu niso pili alkohola. S posledicami odvisnosti od alkohola pa se sooča 40% prebivalstva. Poglejmo se še razpredelico samomorov v Sloveniji. Z modro so označene moški, z rdečo ženske. Nacionalna raziskava o nasilju v partnerskih odnosih in zasebnih sferah iz leta 2012 je pokazala, da so povzročitelji nasilja v 90,8% moški. Zame bi rad delila na izkušnje, ki je zelo vplivalo na to, da sem začel več razmišljati o svoji vlogi, bolj konkretno o svoji spolni vlogi. Bil sem na družinskem srečanju, ker se je zbrala širša družina. Moški so sedeli za mizo, se občasno vključili v debato, imeli humoristične vložke, prisoten je bil tudi alkohol. Na drugi strani pa so ženske nosile na mizo, nosile z mize, skrbele za otroke in vodile debato. Vse mogoče vam je malo znala ta situacija. No, na tej točki sem se zavestno odločil, da ne bom prevzel pasivne moške vloge. In zaradi tega nisem nič manj jaz, nisem nič manj Edi, nisem nič manj možat, če hočete. V bistvu se mi moja pozicija zdi celo strateška, ker iz ene transpektive poznam obe plati medalje in se mi zdi, da je ta vid zelo dragocen in ima veliko potencijala.
Opravičujem. No ja, vem, zakaj se mi je zateknilo, ker smo končali po toksični moškosti. In je čas, da začnemo govoriti o tem, kaj pa je zdrava moškost in kaj so zdravi odnosi. In na koncu, v bistvu pridemo do tega, da se moramo vsako spoštovati, biti iskreni, biti v stiku s sabo pa svojimi potrebami, da jih lahko jasno izražamo. In je to basically to. Ampak to še zdaleč ni tako lahko. In ker se zdaj začne pri meni, sem se na neke točke odločil, da ok, zdaj se bom pa jaz res imel rad. Nikoli prej mi ni to pretirano ratval, probal sem na vse možne načine, ampak nekak nisem našel na prave metode. Pa dajmo, ajde, mogoče probati skupaj. A ste za? Se pripravimo, mogoče malo zadihati rokave. Smo? Smo? Vemo? Ok? Da se bomo imeli radi, samo to, da veste, da to slučajno znamenje. Ok. 3, 4, zdaj. Je že? Ena je nitka zadeva, ni tako enostavna. Besede, ki se jih zelo jasno spomnim iz tistega obdobja, ki jih je rekla ena meni zelo ljuba oseba, so bile, Edi, sam si ti se že imaš rad, sam ne vidiš tega. Najprej mi tako nečne bilo jasno. Nisem ne dokaj jasno informacijo naredim, potem sem začel malo razmišljati, pa se je prevedel antropolog v meni. In sem se začel opazovati. In sem si mislil, da če se imam res rad, potem se mora to nekak kazati v praksi. In sem en dan zlago cote v omaro in sem gledal omaro in sem si mislil, wow, res imam reprost žene cote, res sem to urejen sem, kar se tega tiče in imam to res rad pri sebi. Potem sem gotovil, da sem vam rad, ko rečem nečemu ne, pa si rad vzamem čas zase, pa za sebe, ki jih imam rad, ki mi veliko pomenijo, s katerimi se fajn počutim. Mislim, en velik I love myself je tudi to, da dan stojim tve, ker to pomeni, da sem se prigrizil čez svoje dome, čez svoje nesigurnosti, čez tremo malo menj. In sem danes tu pred vami. In poleg tega je meni zelo pomembno tudi samostojnost. To, da se znam sam skuhati, zelo dobro. Da se znam samo prati, malo manj dobro. Sem zdaj pa tudi tako pomembno, da imam neke osnovne tehnične veščine. Sem se pa tudi naučil, da če mi kakšne stvari ne grejo, je po mojem najboljši, da vprašam nekoga, kaj te stvari zna. In to zgleda približno tako. Najbolj, kar vam želim povedati, je to, da če želimo življenje kaj spremeniti, moramo najprej biti korak proti sebi, nekaj srati. Ker je naša drža tista, ki usmerja naše korake. In če se jaz oklepam toksičnih škodljivih vzorcev, če v sebi zadržujem čustva, sem ostal na mestu ali pa naredil svojim korak nazaj. In če to delam vse, bom nezavedno, a vendar to počel tudi drugim. Zato je še to bolj pomembno, da okrog sebe in okrog ljudi, s katerimi se srečujemo, ustvarjamo prostore, kjer so koraki spodbujeni, kjer so koraki dobrodošli. In samo na tak način lahko skupaj stopamo v boljšo prihodnost in še najboljše, kar z bosimi nogami, da v redu začutimo tla pod nogami.